Fras in Medvard in Fras in Medvard Show. Vesolje domnevno obstaja, ampak samo domnevno. Tako. V njem delujejo razne sile, o katerih mnogi dosti vedo, mi dva pa ne. Oziroma mi trije, verjetno. Ja, Anja. Jaz sem vprašati, ali je Anja kaj drugačna. Si nas skrivaj astrofizik? Nisem. Okay. Dobro, to smo rešili. Sicer pa mariborsko podjetje Skylabs, ga poznamo, no? Z Ministrstvom za gospodarstvo, turizem in šport je to podjetje podpisalo pogodbo za nov razvojni center vesoljskih tehnologij. Domnevnih. Investicija je vredna skoraj 5,7 milijona evrov, država pa bo prispevala nekaj več kot 2 milijona. Okay. Skylabs je eno od 3 najbolj prodornih evropskih podjetij na področju vesoljske tehnologije. Neverjetno. Nora. Mariborsko podjetje. Bravo. Svetovno. S čim točno se ukvarjajo, pa razlaga direktor podjetja dr. Tomaž Rotovnik. Razvijamo različne satelitske podsisteme v tako imenovanem ta trenutek Big Space segmentu, torej gre za segment, ko govorimo o konstelacijskih misijah v nizkih zemljenih orbitah. Prav tako pa je podjetje Skylabs eno izmed redkih podjetij danes, ki je komercializacijo doseglo zgolj z izvozom vesoljskih tehnologij. Vse skupaj se je začelo pred več kot 15 leti v laboratoriju profesorja dr. Iztoka Krambergerja na Univerzi v Mariboru, kjer se je tudi začela odvijati zgodba vesoljskih tehnologij v mestu Maribor. Kaj si? Neverjetno. Samo izvoz, ne? Ven samo šibajo. Vrhunsko. Sicer pa državni sekretar Matevž Frangež je ob tem podpisu izpostavil tudi pomembno vlogo države pri sofinanciranju razvoja vesoljskih tehnologij. Izkazuje izjemno pomembno prelomnico, ker gre za tovrstno sofinanciranje raziskovalno-razvojnih in inovacijskih dejavnosti v novem Skylabsovem razvojnem centru v Mariboru. Vloga vesolja in še pomembneje, vloga države pri razvoju vesoljskih tehnologij je jasna. Vlaganje v vesolje se bodo v prihodnjih 15 letih potrojila. Zato to predstavlja izjemno široko polje priložnosti za plasma slovenskega znanja in slovenskih tehnologij. Še več, vesolje je verjetno najboljši primer tega, zakaj država potrebuje moderno industrijsko politiko. Zanimivo. Ok, sicer pa se podjetje Skylabs pripravlja tudi na izstrelitev svojega že 3. satelita. Kako daleč ste s tem, gospod Kramberger? Tehnološka demonstracija 3SAT-S je trenutno se nahaja na izstrelitveni raketi Spektrum podjetja ISAR. Odpravljene so bile načeloma vse ključne napake, ki so bile pri zadnjem poskusu identificirane, tako da trenutno je polet planiran ob 8. uri 19. ali pa 21. marca. Wow. Malo. Svetovno. Tako da tudi vesolju bomo, ne? Še bolj. Kot do zdaj, mogoče bo enkrat slovenska vesoljska postaja, ne? Ja, SVP. Sreda je in na totem radiju to pomeni debatno sredo. O čem smo debatirali danes? Ja, o tem, kaj vi vozite v avtu takega, kar nikakor ne sodi v avto. Ja, večina nas ima vedno nekaj vedno, ja. Kozlarijo, ne? Ja, sigurno. Ok, na 051 220 220 lahko pošljete SMS, lahko pa se seveda udeležite te debate na naših družbenih omrežjih in če malo pregledamo, kaj imamo. Ja, recimo Sabina pravi sopotnika, ki preveč komentira. To je klasični, ne? To je res, ja. Potem Lauro pravi pohodne palice. Ok. Potem Martina pravi, če vprašate mojega moža, pa obajte. Ja, tak je, ja. Tu nekaj, ja. Pa vse može, ne? Verjetno. Ja, verjetno. Pa smeti 200. Tudi to pa se nekih papirčkov od čokoladic, pa ja. Ne, po navadi. Polonca je na SMS napisala COVID maske. Ker jih ni noben ven odnesel. Ja, pa pač 100 let. Tako. Kaj pa ti, Medvard? Imel sem zelo dolgo 2 pira. Aha. Na tleh pri sovozniku. Vem, jaz sem videl. Pa sem včeraj to rešil.
Bravo. Tako da nimam. Spodbudila. Imam pa zdaj od zadaj recimo otroško šajtergo, pa grable, pa lopato. Pametno. Ne? Če ki greš v park, Nikoli pa ne samo veš. vun šajtergo. Tako pa je rešeno. Evo, vozi. Tako, kaj pa vidva? Jaz imam note iz pevskih vaj Ja. in ene čevlje, ki bi jih mogla že dati v stran, Ja, ampak še jih nisem. Zakaj ne? Ja, ker pač, Ker mi je škoda in ker pač to jih vozim zdaj v avto že kar Jaz nekaj če imam časa. eno darilno vrečko, no, že eno leto. Z darili? In to na zicu zadaj, niti ne v kuferamo, tako da vedno gledam, pa vedno Prazna je? vrgo, že to enkrat ve, ja valjda je prazno. No, mislim, da je darilo še notno. Ne, Jaz tudi. ne, Jaz pa imam badminton loparje. O, super. športnik. Ne, še nikoli ni igral. Sem. Samo ma, kaj te veš. Ja. To sem rekel, ko je sončno, pa če veter ne piha, ne, lahko takoj špilaš. No, torej sodijo v avto. Ja, ne vem. Potem takem tudi pir sodi v avto. Ja, sigurno. Ja, To no, tako ali pa tako. ne govori. Spoštovane in spoštovani, napočil je trenutek, Včeraj bi že mogel Dneva. reči ne. pa nisi. Ja, tako da. Ker veš, da globoko v sebi si nadnaravni glasbeni talent. Ja, seveda. Okay. Kam prav tremo zdaj? Pa Daj, se bomo Zvado nehaj, sem če in mi je tako šlo, več zdaj pa čakamo. ne bo šlo. Ma bo šlo, vse se eno. Bo, moraš verjeti vase. Ja, seveda. To Okej. je šala O stoletja. čem gre? Gre o tem, da smo se včeraj z Anjo odločila, da dama Frasu en izziv glasbeni, Tako? seveda, in da mora na eno rap podlago odrepati kako kitico dve, ne? Ali pa pač malo, ne, da vidimo. Okay. Glede na to, zakaj? Zato, ker Eminema zna v nulo vse albume, Ja, ne, Tekoče, en brez komad napake. znam Ja, pa samo, vedno ker sem nekaj ga vedno repa tu. poslušal. pa Gangsta Ja. Paradise vedno, ne? Ja. As I walk through the valley. Okej, Vedno, okej. ne? Tako da je čas za Frasov glasbeni izziv. Izklopite Juhu. dol radio, ne Okay, poslušajte Marko, tega. kako so potekale priprave? Tako da sem malo. včeraj pozabil vse, A, to dan je- zjutraj pa sem se spomnil, jo, še moram to narediti. Super. In potem sem se dal za računalnikom 7 let in se nisem ničesar spomnil. No, evo. Pol sem se ene stvari spomnil Okej. in sem bil že full pozen, tako da sem nekaj na hitro napisal. Zdaj sem malo zvado in je to. Ja, to je Malo. pravi pristop. To je ta To je izjemen pristop. ne. Svetovno. Zdaj, če bi se šlo za denar, bi bilo drugače, če pa se gre samo za to, ker si ti butl, pa bo to dovolj. Tako je. Pa ti, Anja. Jaz sem kaj samo gledaš? hotel, da prideš ti drugi dan v službo, pa si tu nekaj napišeš, ne da že rodil doma. Ja, se pa me poznaš, ti. Sklada od Hvala 200 Bogu, da je ur. vse prišel. Nisem Ja. jaz taki improvizaž kot ti. Ne? No, bomo videli, ne? Dokazal si že večkrat, da Ja. si izjemen freestyler, Ja, kje? da si Mr. Kajom bi lahko imel battle. Ne bi pa rabil. vem, kako bi šlo. Tako da jaz predlagam, če si Marko Fras, Daj najprej enkrat samo, da čujem, kako bo. okay, to, na to podlago mora Marko Okej, torej daj. malo zarepati. Okay. Ja, kaj, ok, Ne, pa samo vstavimo. Ja, kaj? da, rekel sem, da samo da čujem. Okay. si pripravljen? Morate vedeti, Marko Fras ima potne roke, rdeč Ja. obraz, rdeča ušesa, Daj že enkrat. brez sline je, sladkor mu je padel in vodo ima v kolenu. Tako. Si? Ja, Ok, Frasov glasbeni izziv, ko more Fras malo repat. Izvoli, Marko. skoraj zapeljal sem s ceste, saj kolesar je bil na sredi, ni gledal nazaj. Dres pa čelada, pa bajk za 2 jurja, ko sem pelal mimo, pa še faca kurja. Mi je mahal in žugal z gnilim prstom, na relaciji med Divačo in Trstom se dal gas in izginil v prašnem oblaku, kolesar pa še naprej. Krilil je po zraku, dal sem muziko na glas in v špegel pogledal, kolesar je pune gono in me grdo gledal, bil je pune hiter. Šel je ko raketa, skočil na streho, kot da ni z tega planeta. Škifi so vleteli, z marico pa škodo. Jaz sem za bremzo, kolesar pa šel dreglo, da so ga dali v lisice in vrgli v čuzo, ker za vedno drugim o bajkih bo bluzo. Evo Medvard, tu imaš zdaj en pune hite rap. As I walk through the valley of the shadow of death. Jaz sem lirični gangster, to je fakt. Kaj porečeš na izziv, je cool ali krep. Bravo,
Svetovno. Bravo. Svetovno. Nova zvezda. Nova rap zvezda na slovenski sceni je rojena. Jaz sem že pred leti dal tebi ime. Ja. Spomniš umetniško? Question Marko. Tako, question Marko, pa imaš samo vprašaj pa o. Tako. Imaš logo. Hvala. Svaka čast, še Bravo. enkrat. Bravo, Fras, bravo. Vidiš, da sem dal not Neverjetno. Gangsters Paradise. Neverjetno, tako, ne? Zato, ker je to ena tvojih ljubših, ki jih znaš na pamet. Ja, seveda. Seveda, vse to bo dosegljivo na naših družbenih omrežjih, tako da brez skrbi. Tudi profesorju Križaniču bomo rekli, da se ta komad da v redno rotacijo. Obvezno. Izvrstno. Ne morem verjeti. No. Bravo. Mene si čisto Svaka presenetila. čast, res je. In prosim, če nehaš, čeprav vedno govoriš, da Lažem. da nehaš s tem, ker več kot očitno si, tako sem rekel, ekstremno nadarjen glasbenik. Naj še samo dodam, da je zgodba izmišljena. Kera. To peciklo. A ja, dobro. Malo prej sem izpolnil svoj izziv, ki sta mi ga vidva zadala, Res je. da sem repal. Bravo. Bravo. Še enkrat več. Anja, tebi je oproščeno, ker si še bolj nova. Tomaž, ti pa se ne boš izmuznil, ne? Če si mislil, da si boš kar tako rešil. Kako to misliš? Pomisli še enkrat. Kaj ti? Sem. Vsi vemo, da si Ne. ti bobnar uspešne skupine Alo Stari Ja, in? in da bi ti zdaj dal izziv, da nekaj za bobna bi bilo brez veze. Ne? Ja, ali pa ne. Ja, ker znaš. Ja, pa ne, bi bilo. ne znam. Tem je glik. Medtem pa mnogi ne vedo, da si včasih pel v pevskem zboru, Res je. Res. in še manj ljudi ve, da si pred kratkim kupil akustično kitaro, Res je. ki jo tudi znaš igrati. Tako da Ja, no. zdaj verjetno že veš, kam pes taco moli. Ja, Jaz se zdaj obračam na vas, drage poslušalke in poslušalci, da mi pomagate v boju proti Tomažu. Na 051 220 220 pošljite SMS in povejte, napišite eno temo, na katero mora Tomaž napisati eno Kaj te kratko stavlja? pesem na kitaro okej. in jo tudi v živo zapeti in zaigrati. Samo ena stvar me pa zanima, zdaj. Ja? Kdaj? Pa dajmo reči do petka. Tako dolgo. A lahko jutri tudi, komod. No, če bo Jutri ob jutri, 12. ampak zadnji rok pa je Petek. Okay. Redo, tako da samo počakamo poslušalce, da nekaj napišejo, pa je to. Kako si lahko taki prazen? Jaz nisem. Poglej se Kako zdaj to v misliš? ogledalo. Pesem. Ja, pesem, zdaj pa ne vem, Kaj, na pamet. 3-minutno? Matej bo napisal SMS in bo rekel, tema je Ja, se to ni problem. pomlad. Ja, Okay, okej. napiši, ne vem, 2 kitici, pa refren. Ja, pa ja, to, ja. to. Samo dve. Z lahkoto. No, vredi. Lahko jih 7, če te bo zadela kreativna puščica. 7 komadov. Ne, mislim, tudi lahko. Lahko Ja. celi album. Pomladni album. Ne, ker Tomaž Medved. Ne, samo Tomaž. Ok, boš. Okay, ja, Ja. komod. Bomo ti tu pripravili oder, pa vse, pa Svetovno. Živo, prav. Super. Vredo? Dobro bom se pripravil. Okay. No, tako da dajte pisati. Tomaž, Ja, prosim, kaj? naj ti povem, da poslušalci verjamejo vate. Torej, izziv, da Ja. moraš napisati eno skladbo na kitaro in jo tudi zapeti, izvesti v živo, na temo, ki jo bodo poslali na 051 220 220. Janja je pisala, pravi, o labodih na Lentu. Lepa tema. Ja? Lepa. Nekdo, ki se ni podpisal, napisal brstični ohrovt. Ah, Izziv za Medoja. ok, tudi dober predlog. Tako še nekdo je napisal, naj napiše pesem o nedeljskih volitvah. Recimo, ali pa Matej je napisal s podobno besedo, da bi bila pesem o pohani kuri pa restanem krompiru. Tomaž na kitari s takim komadom za na Eurosong. To pa tako bi. Opala. Druga stvar, ki bi rad videl, da Tako. bi ti bil na Euroviziji. Ja, brez majice. Ja. Tako da, hvala lepa, še lahko pošiljate na 051 220 220 teme, Tomaž pa bo potem, kaj ga bo pač navdihnilo, to Tako. bo izbral. Lepo. Morda kar vse, ne vem. Ja, bomo videli. Bomo videli. Kul. Super. Se veselim. Jaz tudi. Fras in Medvard in Fras in Medvard šel.